Dobar dan in lepo zdrav energijski napovedi dneva, z vami sem Andreja. Petek, 17. maja in današnji dan bo verjetno precej intenziven. Pod vplivom analitične energije Lune v Devici boste namreč spodbujani v natančnost in dobro organiziranost. Povezava med Merkurjem in Plutonom vas lahko zelo intenzivno podpre in prinese globlji razmislek ter poudari potrebo po preobrazbi in raziskovanju skritih resnic. Morebitne laži lahko pridejo na plano. Pričakujte poglobljeno pogovore in možno odkrita novih spoznanj. Bodite pozorni tudi na morebitne napetosti v komunikaciji. Vrtnarstvo je čas za korenino, za kaljenje, sajenje, saditev, nego korenov in gomolnic, ki jih je dobro v teh dneh več dodati v prehrano. Najmočnejši vpliv boste čutili biki, dvojčki, device, škorpioni in vodnari. Barva dneva je temnozelena, ki vam pomaga odkriti poglobljeno ljubezen v vas.